Tale koronavirus nam duhovnikom daje en tak zanimiv čas. Tako sem se jaz lotil v tem času čistiti zvonik, vam rečem. Golobih kakcev nebroj. Potem razno raznih stvari, starih svečnikov. No, čuda stvari. In čistim zdaj te stare svečnike iz zvonika. Evo ti. Takole izgleda. Zanimiva stvar, svečnik na zvoniku. Zvonik ima namen, vlogo, da kaže proti nebu. Tule ga gledam. Aha, vse ga lahko tudi vi. Evo. Kaže proti zvoniku, oziroma kaže proti nebu. In svečnik ima namen, da nosi svečo. Sveča v naši cerkvi je pa simbol luči, simbol, po kateri prihaja Jezus na ta svet, oziroma Jezus je luč, ne? Jezus je luč. Jaz čistim svečnik, pravzaprav čistim samega sebe, zato da bi bil boljša luč. In čistim zvonik, da bi boljše kazal proti nebu. Pravzaprav je zdaj tale YouTubeček en tak zvonik sodobnega časa, korona časa. Srečno. Moram prekiniti.